Po letu 2014, ko je bila gospodarska slika v občini Črnomelj najslabša, brezposelnost pa največja, se v zadnjih letih vsi kazalniki izboljšujejo. Število gospodarskih družb raste, zaposlovanje raste, brezposelnost se zmanjšuje. Decembra lani je znašala dobrih 11%. Trend upadanja pa se nadaljuje tudi letos. Tudi dodana vrednost raste, čeprav žal so zaostanki še zmeraj za regijo in za državo zelo veliki. Posledično pa so tudi plače v velikem zaostanku. Povprečna bruto plača v črnomaljski občini je lani znašala 1294 evrov, kar pomeni, da je za povprečno plačo v Sloveniji zaostajala za 358, v regiji pa celo za 500 evrov. Tudi če se recimo izboljšujejo in vsako leto so nekoliko višje, se izboljšujejo v regiji z večjim procentom, ne? Tako da žal še zmeraj zaostajamo. Po nekaterih podatkih se dnevno iz občine Črnomelj na delo drugam vozi 2800 ljudi. In to so v glavnem šolani kadri, mladi kadri. Torej, kadar je v Beli krajini, vozi se drugam. Zakaj ne pride pa, ne vem, nek investitor, ki bi pa prinesel sabo delovna mesta z visoko dodano vrednostjo, je pa sigurno na prvem mestu infrastruktura. Predvsem kakovostna oskrba z električno energijo, ki bi jo zagotovil načrtovani daljnovod Kočevje Črnomelj, in ustrezna prometna povezava, ki bi jo omogočil južni krak tretje razvojne osi, pravi Kavšek. Tukaj se, moram reči, ostala Slovenija dviguje, na nek način to zavira sam projekt tretje razvojne osi jug, tako da tudi mi bomo morali tu malo drugače postaviti. Sicer se bo gospodarska slika v občini Črnomelj le počasi popravljala. Naložbenike, ki bi omogočili nova delovna mesta z višjo dodano vrednostjo, bo težko pritegniti. Mladi izobraženi kadri pa bodo še naprej odhajali, dodaja župan.